Pozdravljeni! V tednu družine razmišljamo o miru, ki se začne v družini. Če bi vprašali naključne ljudi, česa si najbolj želijo v svojem življenju, bi gotovo naštevali zdravja, sreče, uspeha, ljubezni in mislim, da bi bilo vmes tudi miru. Mir je tisti, ki si ga prav vsi želimo. Kadar se pogovarjam z ženami, pa imamo občutek, da v velikih družinah ni prostora za mir. Tam je veliko oseb, veliko dogajanja, zgodb, veliko smeha in prej več kaosa, kakor več miru. Toda Jezus nam želi dati mir ravno sredi kaotičnih okoliščin. Ko sem bila na porodniški z najmlajšo hčerko, mi je v roke prišla revija in v njej članek, kako naj si kot mamica vzamem več miru zase. V njej sem lahko prebrala ogromno idealnih nasvetov. Naj jih nekaj podelim z vami. Pripravi si vročo mehurčkasto kopel. Svoj dom okrasi s cvetjem, kamenčki in svečkami. Potem je bil nasvet, pojdi v kavarno, kupi si kavico in v miru prelistaj časopis. In še ena taka najbolj smešna ali zabavna, sprehajaj se po vrtovih sredi Pariza. Zakaj ravno Pariz? Saj grem lahko v sosednji gozd. Ampak kaj hočem povedati? Ja, vse to so koristni nasveti, kako lahko si mamice vzamemo čas zase. Ampak v tem ne bomo našli miru. Notranjega miru nam ne more svet dati zunanji. Notranji mir bom jaz našla, kadar se bom usedla k Jezusovim nogam in poslušala Božjo besedo. In Jezus ima vrhunski nasvet za nas. V Janezevem evangeliju 14:27 vrstica pravi: mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Ne dajem vam ga, kakor ga daje svet. Vaše srce naj se ne vznemirja in ne plaši. Torej, Jezus nam je zapustil ta mir, najprej svojim učencem, ker preden je odšel, je želel, da učenci potem ne bodo zaskrbljeni, da ne bodo izgubili zaupanja in vere vanj. Želel jim je zapustiti ta mir. Jezus je bil miroljuben človek. V večini primerov vidimo, kako mirno je odreagiral. Nikoli ni bil v neki histeriji in zapustil nam je mir. Ta mir, ki ga je imel, ko je spal v čovnu sredi viharja. Zapustil nam je ta mir, ki ga je nosil v sebi, ko so mu povedali, da je njegov prijatelj Lazar umrl. Zapustil nam je ta mir, ki ga je imel, ko so ga obsodili, bičali in križali. Vse to nam želi dati, vse to nam želi izročiti in ne daje nam ga, kakor svet pravi vrstica. Torej, ne tako, kakor sem jaz brala v članku, ali pa če bi šli še širše, kako nam svet daje mir, mogoče s policijo, z neko varno okolico, mogoče to, da prejemamo pokojnino na stara leta ali zdravstvenim zavarovanjem. Vse to so načini, kjer se svet trudi, da bi mi imeli nekaj varnosti in miru. Toda Jezus nam daje mir, ne glede na te okoliščine, tudi če ne bo zraven policije, tudi če ne bomo živeli v varni soseski in ne bomo imeli zdravstvenega zavarovanja, imamo lahko njegov mir. Ta mir nam želi dati, ne kakor svet, ampak na popolnoma njegov način. Naj vam povem še mojo izkušnjo, kako je Jezus meni dal mir. Večkrat. Ampak en dogodek mi bo še posebno ostal v spominu. Ko sem leta 2015 sedela na stolu za kemoterapijo in prvič prejemala to oranžno-rdečo tekočino v svoje telo, te strupe, sem bila zelo vznemirjena. Strah me je bilo. Kaj bo, ko bom ostala? Bom sploh še lahko zdrava? Vedela sem, da me čaka dolga pot in srce mi je močno razbijalo. Takrat sem vzela v roke sveto pismo,
Iz torbice sem ga potegnila in odprla pismo Filipljanom. Prebrala sem vsa štiri poglavja. In v četrtem poglavju sem si počrtala in obkrožila dve vrstici. Četrta vrstica pravi takole. Veselite se, zmeraj vam pravim, veselite se. In takrat sem začutila, ja, Helena, veseli se, da sploh obstaja zdravilo, da sploh lahko greš na kemoterapije in se boriš proti raku, da ostaneš živa. Čeprav vrstica ne vsebuje besedice mir, je mene pomirila. In 19. vrstica pa pravi, moj Bog, bogat kakor je, bo v svojem bogatstvu, veličastvu potešil vse vaše potrebe v Jezusu Kristusu. In res sem si tako predstavljala. Ja, vse, kar bom potrebovala v tem obdobju, vse mi bo dano. Bog bo potešil vse tisto, kar potrebujem. Ne tisto, kar si želim, ampak tisto, kar potrebujem. In te dve vrstici sta mi dali res mir. Moje srce se je umirilo. Ni mi več šlo na jok. Ni me več skrbelo, kaj bo, ko bom vstala s stola. Zaupala sem in enostavno predala to obdobje Bogu. Res sem imela velik mir v svojih težkih okoliščinah življenja. In to bi želela vsaki mamici. Sredi družine, sredi kaosa ali pa sredi kakšne take težke stvari. Potem kasneje, ko sem spet prebirala pismo Filipljanom, sem pravzaprav odkrila, da četrto poglavje veliko govori tudi o vrsticah miru. Naj vam preberem. Šesta vrstica pravi takole. Nič ne skrbite, ampak ob vsaki priložnosti izražajte svoje želje Bogu z molitvijo in prošnjo, zahvaljevanjem. In Božji mir, ki presega vsak um, bo varoval vaša srca in vaše misli v Kristusu Jezusu. Sicer pa, bratje, vse, kar je resnično, kar je vzvišeno, kar je pravično, kar je čisto, kar je ljubeznivo, kar je častno, kar je količkaj krepostno in hvalevredno, vse to imejte v mislih. Kar ste se od mene naučili, prejeli, slišali in videli, to delajte in Bog miru bo z vami. Se pravi, nič ne skrbite, nam naroča Gospod. In če bomo molili, prosili, se zahvaljevali, potem bomo imeli Božji mir, ki presega vsak um. Nedoumljivo. V 8. vrstici pa potem našteva, kaj moramo delati, kar je krepostno, ljubeznivo. In če bomo to delali, pravi 9. vrstica, bo z nami Bog miru. V 6. vrstici bomo imeli Božji mir. V 9. bo celo z nami Bog miru. Se pravi, ne samo, da nam bo Bog dal mir, ampak Bog miru bo z nami. In to je moja spodbuda za vas, drage mamice. Ker če bi jaz pisala članek, bi napisala naslov Mir. Tri črke tako kratke, ampak tako močne besede. Mamica ima radost. Jaz sem v svojem miru našla tudi veliko veselja. Lahko si preberete v pregovorih 12.20 ali v prvi knjigi Makabejcev 14.11, da mir povzroči tudi veselje, da nam veliko radosti. In kako jaz kot mamica najdem mir v družini? To, da sedem k Jezusovim nogam in berem Božjo besedo. In potem grem in otrokom povem, kaj sem brala. Lahko z njimi podelite svoje misli, občutke. Lahko jih objamete. Lahko jih poljubite in jim poveste, kako so dragocene. Z vsem tem boste vnašali mir v vašo družino. Možu lahko namenite počitek in si privoščite tudi čas za vaju, za branje Božje besede. Vse to vam bo gotovo dalo mir. In pojdite v cerkev. Tam molite. Tam prejemate veliko moč od Gospoda, ki je morda v drugih okoliščinah ne morete prejeti.
Vprašaj se, draga mamica, če je Jezus res na tvojem prvem mestu, če mu zaupaš. In ne pusti satanu, da te oropa tega miru. Ne prilagajaj se temu svetu, ne primerjaj se z ostalimi, ampak bodi hvaležna za vse to, kar imaš. Pismo Rimljanom 12, druga vrstica pravi. In nikar se ne prilagajajte temu svetu, ampak se tako preobražajte z obnovo svojega uma, da boste lahko razpoznavali, kaj hoče Bog, kaj je dobro, njemu všečno in popolno. Okoliščine se ne bodo spremenile, ampak spremenila se boš ti. Če boš imela mir, boš lahko sprejela vse okoliščine okrog sebe, vse, kar ti bo dano. In Pavel, apostol Pavel, večkrat v pismih zaključi: milost in mir naj bo z vami vsemi. Jaz pa bom zaključila z vrstico iz 2. Tesaloničanom 3:16, kjer Pavel pravi: sam Gospod miru pa naj vam da mir, in sicer zmeraj in v vseh okoliščinah, Gospod naj bo z vami vsemi. Ko boš torej prišla domov in slišala jokati dojenčka, bodi hvaležna, da imaš to življenje v svoji hiši. Ko bo en otrok vadil bobne in v drugi sobi trobento, uživaj v tej disharmoniji, ne boš je dolgo imela. Ko boš postregla z nepopolnim kosilom, postrezi še s kakšno zabavno zgodbico in nosi ta mir in ga razdajaj vsem okrog sebe. Naredi v hiši lepo vzdušje miru.